Dobro večer, dragi gledalci in drage gledalke, in dobrodošli v oddaji Večer v kvarni Hajek. Mitje danes ni, niti prihodnič ga ne bo. Je namreč na zasluženem dopustu. Ampak to ne pomeni, da bom nocoj sam. Z mano je prav poseben gost. To ni nihče drug kot odgovorni urednik televizije Nova 24 TV, gospod Aleksander Rant. Aleksander, lep pozdrav in dobrodošel v oddaji Večer v kvarni Hajek. Ja, hvala lepa in hvala za povabilo. Mislim, da bo današnja tema kot naročena zate. Govorila bova o regulacijah. Glede na to, da regulacije, zakone, podzakonske akte, predpise in druge normative sprejema, politika bo govorila o tem, kako te normativi, te regulacije vplivajo na življenje ljudi. Ampak najprej te bom seznanil z nekim podatkom. Jaz sem danes pogledal zadnji podatek na portalu Taxfin, ki spremlja veljavno zakonodajo. In po tem portalu je trenutno v Sloveniji v veljavi 745 zakonov in 21.427 podzakonskih predpisov. To je krepko prek 22.000 regulacij, kar pomeni ena regulacija na 100 prebivalcev Slovenije. Malce veliko. Ja, to je ogromno. No. Slovenija je tako prenormirana država po vseh primerljivih lestvicah. Na to opozarjajo tudi pravniki, opozarjajo konec koncev tudi nekateri sodniki, ki si upajo o teh stvareh govoriti. In to je pač neka slovenska stvarnost, to je dejstvo. Prenormiranost, pravna preurejenost je v Sloveniji, kako bi rekel, nacionalni šport. Problem prenormiranosti je, ker ruši pravno varnost. Se pravi, če imamo mi poplavo zakonov, podzakonskih aktov, ured, določil in tako naprej, potem ne zdrži več fikcija poznavanja prava. Ne? Se pravi, v Sloveniji velja pravna fikcija, ignorancija juris nocet, se pravi, nepoznavanje prava škoduje. In zdaj, če se ozreva na tele podatke, ki so bili ravno kar predstavljeni, kako pri zdravi pameti bo en normalen človek poznal na pamet 745 zakonov, to je po 100 in 100 členov, in 21.400 in še več podzakonskih aktov. To je nemogoče. Ampak ne samo to, ne? Če izhajava iz izhodišča, da pravzaprav regulacija pomeni omejevanje, kar pomeni omejevanje svobode. Zakaj potem, ne vem, nekateri ljudje so navdušeni nad zakonodajo, ko pa omejuje njegovo oziroma njihovo svobodo? Jaz mislim, da je to umetni narativ, ki ga ustvarjajo, bom rekel, privrženci države, močne države, to je tipičen socialističen narativ, mati država, ne, bo za vse poskrbela, vi ne preveč razmišljati o sloboščinah, bomo mi za vas razmišljali, ker smo k temu poklicani. In potem to vpije tudi iz medijskih zvočnikov, iz časopisja, iz radija in tako naprej. In jaz mislim, da so potem ljudje lažno zazibani v neko umetno varnost, ki jo prenormiranost daje. Se pravi, meni ni treba skrbeti za nič, ker je tako ali tako vsak delček mojega življenja urejen. In to je udobje. Ampak to udobje je umetno. Ne? Se pravi, ni svobodno. Zdaj, svoboda na drugi strani je pa en tak kaos. Ne? In, što bi rekel, anarhija. Anarhija celo, ja. In jaz mislim, da pri ljudeh, ki so bolj urejene narave, je tudi strah. Strah pred to svobodo, ker iskreno povedano ne vejo, kaj bo prinesla. In zato se rajši oklepajo bolj reguliranega okolja kot pa manj. Ampak zdaj pa še nekaj čist povsem na kratko. Namreč, meni je popolnoma nerazumljivo, da politika, predvsem zakonodajna veja oblasti, se pravi poslanci, kar tekmujejo med seboj in se hvalijo, kdo je predlagal več zakonov, kateri zakoni so bili po njihovem predlogu sprejeti, odkot prepričanje, da bo
zakonodaja obširno, obsežna popeljala ljudi v lepšo prihodnost? Ne, jaz mislim, da tukaj gre samo za merjenje, se pravi, nekih števil, ki same po sebi ne povejo nič. Ne. Jaz sem pa 300 zakonov sprejel, jaz sem jih pa 400. Ja, in kateri od teh zakonov je pa kaj spoh prinesel, kaj je bilo dobrega. In v večini primerov lahko ugotovimo, da je šlo samo za birokratske popravke. Tako da, zakaj tekmuje politika, kdo je več? Zato, ker je to narativ. Pa to je eno tekmovanje med njimi, a ne? Ja, ampak to je narativ. To je narativ v Sloveniji. Mi smo predlagali 30 zakonov, vi ste pa samo 4. Je v redu, ampak če so 4 je dobri, pa 30 slabih, je čisto vseeno, če si jih predlagal 500. Ne? V Švici, mislim, da so pred leti odpravili stresočo roko, določilo ustave, ki je določalo vožnjo z volovskimi vpregami. Se pravi, oni se tega, kar ni obstajalo že 100 let, niso dotaknili. Se pravi, oni, ko naredijo zakon, ga naredijo za 100 let. Ne pa mi, ki ga naredimo za pol mandata. No, o tem bo še kakšno rekla, zdaj si pa pogleva, kaj običajni ljudje mislijo o tako obsežni zakonodaji. Na vrsti je anketa. Ja, takole je, ne, težko rečem, ampak se mi zdi, kaj preveliko število, no. Predvsej visoko. Tako je moje mnenje. Ja, imamo definitivno čist preveč papirologije, ne. To že vrabci čivkajo, ne, tako da, ja, se strinjam. Premalo. Premalo, bi rekel. 44 tisoč. To bi bila taka pravnična številka. Hvala lepa. Naslednje. Meni se to zdi čist prav. Mi se moramo poznati akte, ne? Če jih poznamo, ni, nam ne otežuje, če pa jih ne poznamo, pa nam otežuje. Poglej, Aleksander, ko sem tem anketirancem predstavil obsežnost slovenske zakonodaje, so trije rekli, da se jim zdi to resnično, preobsežno. Neko mlado dekle, se pravi mlada punca, je pa rekla, da je prav, da imamo tako obsežno zakonodajo. Kako bi ti to povsem na kratko pokomentiral? Jaz bi tako rekel, to mlado dekle najbrž še ni prišlo v situacijo, ko bi se srečalo z večino te navlake. Ne? Se pravi, medtem ko starejši ljudje vejo, s čim vsem so se v življenju že srečali in kaj vse so percipirali kot neumno, nepotrebno. Tako da ja, jaz bi rekel, da čisto na kratko, recimo ljudje, ki so v 90-ih zgradili hiše, ja, so bila gradbena dovoljenja pa to, ampak je prišel sosed pomagati, so prišli kolegi po šihtu pomagati, si naredil za jest, pa so ti postavili hišo. Ne? Danes je ta postopek zreguliran do te mere, se bo o tem še več naprej. Bova še o tem govorila, ja. To mlado dekle se najbrž še ni soočilo z situacijo, v kateri bi ta regulacija povzročala dolgotrajne zamude ali pa preglavice. Še ni občutila posledic teh regulacij. Zdaj pa čas za kratek predah. Se vidimo po oglasih. Dobrodošli nazaj v oddaji Večer v Akvarni Hayek, kjer z današnjim gostom, gospodom Aleksandrom Ramton, razpravljava o regulacijah. Aleksander, zakaj se ljudje tako radi zatekajo pod okrilje zakonov, predpisov? Ko pa to vendarle pomeni, vsak zakon pomeni nekakšno omejevanje svobode. A to pomeni, da sovražijo svobodo? Ne, jaz mislim, da ne. Da ne. Jaz mislim, da ljudje ne sovražijo svobode, ampak da ne vejo, kaj je svoboda. Se pravi, prej sva že govorila o tem, da nekatere je svobode strah, zato ker dejansko nimajo koncepta, kaj bi potem sami sabo počeli. Za druge je stvar, se pravi, neke vrste medijskega, družbenega pritiska, da morajo biti stvari urejene. Nekaj bo pa, ne vem, dam en banalen primer, ampak če nimamo zakona o slavčkih, kaj bo s temi slavčki? Ne vem, če nimamo posebnega zakona o varstvu zelenih žab, kaj bo s temi žabami? Ne? Uboge žabe. Uboge žabe, ja. In to potem prihaja v tako drobnjakarstvo, da je to noro. Ena stvar, ki je pa zelo pomembna, pri tem je pa... Kaj si pozabil? Zakon o nutrijah. Ja, nutrije bojo zdaj prišle spet na vrsto, po moje kot zaščitena vrsta. Ne? Ampak vseeno, ena pomembna stvar te matere države je pa tudi naša zgodovina. No? Jaz mislim, da tukaj Slovenci imamo še
nekaj desetletij za prehoditi, preden bomo recimo temu demokratično zrel narod, ki se bo začel zavedati, da v ustavi piše, da je suveren ljudstvo. Se pravi, v Sloveniji ima ljudstvo oblast. Ne Robert Golob, pa ne vem kdo, ki normira in prenormira in ureja naše življenje v najmanjši možni meri, ampak ga imamo mi. Se pravi, če mi se znebimo te socialistične navlake iz preteklosti, kjer je bila vsaka najmanjša stvar normirana, kjer je država bdela nad vsako besedo, nad vsakim dejanjem, potem jaz mislim, da ljudi ne bo več strah svobode. Ampak to je proces. Bom rekel, z tvojih ust v božje ušesa. Zdaj si pa ogleva na to temo, na temo regulaciji, kratko animiramo zgodbo. To je zgodba o človeku, ki je želel se svojimi rokami preživljati svojo družino, a mu država tega ni pustila. To je Blaž. Je delaven in dober borzni posrednik. Ko je prišla finančna kriza, ki so jo sprožile pretirane regulacije, je izgubil delo. Čez noč je ostal na cesti. Ker je želel delati in ni hotel biti breme ne družini, ne državi, je prosil prijatelja, če mu ob nadomestilu odstopi prostor na vrtu za majhno stojnico ob cesti. Tako je že naslednji dan prodajal pečene klobase. Blaž, ki se s politiko nikoli v življenju ni ukvarjal, ni mogel vedeti, da bo njegovo življenje postalo zapleteno. Po nekaj urah sta po ulici pricapljala inšpektor Flik in inšpektorica Herta. Imaš dovoljenje za prodajo? Strogo vpraša Flik. Blaž odvrne. Kakšno dovoljenje? Prodajam, da bi preživel in nahranil svojo družino. Imaš obvezni zdravstveni in higijenski pregled? Povzdigne glas Herta. Zakaj bi ga rabil? Saj ne prodajam zato, da bi zastrupljal ljudi. Prodajam zato, da bi lahko nahranil svojo družino. Pojasni Blaž. Kako boš preživel družino, naju ne briga. Midva sva država in država pravi, da brez teh dovoljenj ne smeš prodajati. Hkrati zakričita Flik in Herta ter Blaža kaznujeta s 1000 evri kazni. Blaž je žalosten začel pospravljati svojo majhno stojnico. Namesto, da bi zaslužil za preživetje, je moral plačati kazen. Medtem, ko je pospravljal, iza drevesa skoči davčni inšpektor Tone. Kje imaš davčno blagajno, kje imaš račune, kako vodiš evidenco, kako boš obračunal davek? Našteva Tone. Nič od tega nimam. Državi bom dal, kolikor bo zahtevala. Toda najprej moram kaj zaslužiti. Razlaga Blaž in doda. Poleg tega so mi vaši kolegi inšpektori prepovedali, da prodajam. Inšpektor Tone. To me sploh ne zanima. Sumim, da si že utajil davek. Ti si kriminalec. Blaž ga nikakor ni mogel prepričati, da ni ničesar utajil in da bi rad samo kaj prodal, da bi lahko preživljal družino in plačal položnice. Inšpektor mu je naložil 1000 evrov kazni in mimogrede oglobil še prijatelja, ker mu je ob nadomestilu odstopil prostor na vrtu. Blaž je bil obupan, šel je v banko in zaprosil za kredit. Rad bi manjši kredit, da odplačam kazni in odprem svojo dejavnost, je prosil bankirja Marka. Ne moreš ga dobiti, nisi zaposlen, pravi bankir. Ker je Blaž bankirja poznal, saj je že večkrat vzel manjši kredit in vse tudi v celoti poplačal, ga je še enkrat prosil. Marko, poznaš me, vse vedno poplačam. Žal mi je. Država nam to z zakonodajo prepoveduje. Nimaš prihodkov za preživljanje. Posojilo zate bi bilo visoko tvegano posojilo. Pravi Marko. Blaža je država prisilila, da se je denar sposodil na črnem trgu. Seveda so bile obresti visoke. Blaž najame in uredi manjši prostor, po več tednih, ki se zavlečejo v mesece, opravi potrebne preglede in pridobi dovoljenja. Da prehrani družino in plača položnice, troši tudi posojilo s črnega trga. Ko končno odpre manjši lokal, posel steče. Ljudje so bili nad njegovo peko klobas navdušeni, pred lokalom so bile vedno vrste. Blaž je srečen, kmalu poplača posojilo
in spet lahko z lastnim delom preživlja sebe in družino. Toda življenje mu s svojo zakonodajo spet zagreni država. Kmalu se sreča z gradbenim inšpektorjem Zvonkom. Vrata iz kuhinje v prostor za postrežbo se morajo odpreti navzven, zahteva Zvonko. In Blaž popravi. Naslednji dan pride higienska inšpektorica Magda. Vrata iz kuhinje v prostor za postrežbo se morajo odpirati navznoter, zahteva Magda. Ampak inšpektor Zvonko je zahteval, da se odprejo navzven, je pojasnil Blaž. Mene zanima, če tega ne uredite, boste morali zaprijeti, je stroga Magda. Blaž je obupan. Eden inšpektor je zahteval, da se vrata odpirajo navzven, drugi je zahteval, da se odpirajo navznoter. Ni vedel, kaj narediti. Blaža obišče inšpektorica Zavoda za zaščito kulturne dediščine. Zakaj ste odstranili tram in zazidali tisti kot? To je bilo zaščiteno, kriči inšpektorica. Zato, ker je bil tram poln črvov in nevaren za goste, pojasni Blaž. Mene zanima, to je neprecenljiv ostanek kulturne dediščine, še bolj kriči inšpektorica. A črvi so ostanek kulturne dediščine? Zajedljivo vpraša Blaž. Inšpektorica še naprej kriči. Kriminalec! Uničevalec kulturne dediščine! Taki bi morali v zapor, prijavila te bom tožilstvu! Blaž ni mogel verjeti, kaj se mu dogaja. Vse, kar je želel, je bilo to, da nahrani svojo družino. Zdaj pride še delovni inšpektor Matjaž. Vaši delavci ne morejo biti samostojni podjetniki, ampak morajo biti polno zaposleni. In imate pravilnik o delovnem času, času za malico, seznam prihodov in odhodov na delo, je pol ure našteval inšpektor Matjaž, kaj vse Blažu manjka. Ker Blaž vsega tega ni imel, saj je mislil, da je vse to dogovor med delodajalcem in delojemalcem, ga je inšpektor Matjaž oglobil. Medtem je spet prišel gradbeni inšpektor Zvonko in Blaža gnjavil, zakaj se vrata iz kuhinje v prostor za postrežbo odpirajo navznoter in ne navzven, kot mu je podredil. Nobena pojasnila, da je to pač zahtevala higienska inšpektorica Magda, niso pomagala. Zvonko mu je naložil visoko kazen, naslednji dan pa še Magda, ker so se vrata spet odpirala navzven. Blaž je povsem obupal, saj so dela, da bi ustregel državi in kazni inšpektorjev presegle vrednost investicije. Na koncu je Blaž bankrotiral. In čeprav tega ni hotel, je pristal na plečih drugih davkoplačevalcev, ki so še nekako prenašali nesmisle države. Kaj je nauk te zgodbe? To, da država s svojimi neživljenjskimi regulacijami uničuje življenje ljudi in temu se bo potrebno upreti. Ta animacija, ki so ravno kar videli, je pravzaprav karikatura države. Mogoče malce pregroba, mogoče malce poenostavljena. Samo želeli smo pač pokazati, kako regulacije vplivajo, oziroma kako zakonodaja, predpisi, karkoli pa že, vpliva na življenje ljudi. Si se ti kdaj že srečal s kakšno regulacijo, kjer si se prijel za glavo in rekel, kaj mi pa to dela država? Ja, večkrat. Problem regulacije je to, da jo na nek način, kako bi temu rekel, perpetuira birokracija. Se pravi, birokracija je tam zato, da vso to regulacijo nekako potem procesira in da se to obrača in se ti kupi. Recimo, zadnji neumen del regulacije je zagotovo, da moraš obdržati račun, ko greš iz trgovine, če ne ti sledi globa. Se pravi, pred vrati trgovine čaka inšpektor in reče, dober dan, imate račun? Ne, nimam. Ne? To je bilo že enkrat odpravljeno, zdaj pa spet pravno, novo sprejeto. Zdaj spet sprejeto, da bojo pokasirali tistih, ne vem, nekaj tisoč evrov in razjezilce v kup ljudi. Mislim, če si vlada to želi, super za njih.
Potem je gradbena zakonodaja, s tem sem se jaz srečeval. To je ena izmed največjih črnih lukenj v naši državi, se pravi gradbena in okoljska zakonodaja. Preden ti dobiš gradbeno dovoljenje, preden procesirajo te mlini na veter, birokracije, vse te stvari. In zdaj pogledamo, kaj moramo dobiti. Moramo imeti, ne vem, hidrološko poročilo, geološko poročilo, poročilo o vplivih na prostor. Se gradim eno stanovansko hišo, se ne gradim tovarne, lakirnice na najboljšem vodovarstvenem območju v Mariboru, a ups, to je šlo skozi, ne? Se pravi, za nas, navadne smrtnike, pa preregulirano do konca. Soglasje sosedov, soglasje vaškega sveta, lokalnega sveta, mislim, to je noro, noro, noro. Počakaj, ampak da ti jaz povem, ko ravno govoriš o gradbeni regulaciji, en primer iz Doline Soče. Mm-hmm. Se spomniš potresa, ne vem, kdaj je bil nazaj, koliko leta. Ne? V glavnem, nekemu možakarju se je porušil del hiše. Mm-hmm. A misliš, da je on lahko sam to popravil kar takoj? Ne. Ni šans. Država ga je poslala v kontejner, mm-hmm. on pa je mogel dobiti, kot ti praviš, celo vrsto soglasij. Še posebno soglasje, ker je to pač v Triglavskem narodnem parku. Ja, seveda. In recimo, tudi dobri primeri so, ko je neka hiša stara, recimo 150 let, neka kmetija. Ne? In ti kot gospodar rečeš, v redu, jaz te pristave ne rabim, ne rabim 300, 400, 500 kvadratov, ne? Bom jaz to podrl, pa bom zgradil novo. Ha, ne, pride takoj kulturni sklad in reče, to je pa že spomenik lokalnega pomena in potem ti dajo, ne vem, 20% za to, da ti popraviš fasado, pa jih poprašaš, kdo bo poplačoval za ogrevanje tega konglomerata, to pa mi nismo več pristojni. Ne? Se pravi, ta zakonodaja je mestoma, predvsej mestih, no, izjemno kontradiktorna, se pravi, po drugi strani je pa razčlenjena na toliko različnih pristojnostih, da v trenutku, ko ti greš izven ene pristojnosti, se to je bilo dobro v animaciji, ne? En je za vrata, en je za požarno varnost in tako naprej. En, da se vrata tako odpirajo, drugi tako, ja, ne? Ja, in to je samo ustvarjanje dela za vedno večji birokratski stroj. Zdaj bom dal eno smešno zadevo, no, ampak veliko ljudi najbrž pozna. Mislim, se niti ni serijo. Ne bo smešna, ker je smešno to, a ne? Kakšno zakonodajo pač imamo. Ja, ja. Ampak smešno je v tem smislu, da je iz neke humoristične serije Yes, Minister, ki je bila zelo popularna v Veliki Britaniji. Ki je še kako resnično, še vedno popularna, ne? Resnična, ne? A ne, ampak tam je dejansko en izrekel besede, ne? Saj veste, da se število socialnih problemov povečuje z naraščajočim številom socialnih delavcev, ne? Da ni obratno. Ne? Se pravi, več kot imamo predpisov, več kot imamo birokracije, da te predpise ureja, manj je svobode, manj je jasnosti. Jasnosti, predpis mora biti jasen, ne? In tega pri nas nimamo. Pri nas je močvirje totalno. Poglej, jaz sem rekel takole, zdaj ne vem, kakšno je tvoje mnenje. Jaz pravim, da dobrih zakonov ni. Z preprostega razloga, ker vsak zakon, vsak predpis omejuje svobodo. Jaz mislim, to je moje osebno mnenje, da so manj slabi zakoni, to so tisti, ki so potrebni, potem so slabi zakoni in so škodljivi zakoni. Eden tistih, ki je recimo potreben, ki je za mene manj slab, so cestno prometni predpisi. Poglej, delal sem en poskus v Porčilu, to je mesto zahodno od Bristola v Angliji, kjer so za 4 tedne ugasnili semaforje na glavni prometnici. Rezultat je bil, da ni bilo niti ene prometne nesreče. Razlagali so si tako in tako si tudi jaz, da so ljudje postali bolj odgovorni drug do drugega, da so bolj pazili, kako se, bom rekel, obnašajo na cesti, kako vozijo avtomobil, kako prečkajo cesto. Uh-huh. Ja, jaz se tukaj ne bi strinjal. No. Jaz mislim, da dobri zakoni so in zagotovo jih dajem v kategorijo obrambe, zaščite življenja, meje, zaščite meja in pa pravosodnih, se pravi, določenega dela pravosodja, da imamo vsaj te, se pravi, osnovne pravice, pravico do življenja in tako naprej, da to ščiti država. Se pravi, govoriš o tistih zakonih, ki se nanašajo
na osnovno funkcijo države. Ja. Na varnost, na vzdrževanje javnega reda in miru tako, in na pravosodje. Tukaj se moram strinjati. Tukaj jaz mislim, da je to nujno, da država financira, ker tukaj prepustiti subjektivni oceni, jaz mislim, da to ne bi bilo dobro. Tako kazensko pravo bi moralo biti po moje regulirano strani države in tudi preprečevano, se pravi, kazniva dejanja. Zdaj, kar se pa tiče tega primera iz Porčida, je pa tako. Danes me je skoraj trikrat nekdo snel na cesti, ko sem se peljal v Ljubljano. Ne? Se pravi, zdaj, če ne bi bilo nobenih predpisov, jaz mislim, da bi te snel. Bi me snel trikrat. Ne? Se pravi, trije različni bi se vame zaletel, ker sem bil jaz previden, on ni bil, on ni upošteval predpisov, jaz sem jih dodatno upošteval, ne? In ni prišlo do trčanja. Se pravi, ja, po eni strani si rečeš, kaj je smisel tistega stopa, če ga ta človek ni upošteval. Res je, nima smisla. Ne? Ga tudi, če ga ne bi bilo, ga tudi ne bi upošteval. Se pravi, je efekt isti. Ampak za večino, no, za 90% ljudi pa ta pravila imajo določen smisel. Ne? Ker to je vedno vprašanje svobode in rizika. Koliko si ti pripravljen tvegati svoje svobode in koliko velik riziko si želiš na drugi strani. Recimo, en dober primer je, mislim, da je Milton Friedman o tem govoril, da so v Ameriki oblasti zapovedale varnostni pas v avtomobilu. To se je lobiralo. Včasih ga ni bilo, tudi ni bilo obvezno. Se spomnim. Tudi ni bilo obvezno. In potem so proizvajalci rekli, ja, v redu, mi lahko damo varnostni pas noter, ne? To je nam noben problem, ampak bo avto toliko in toliko dražji. Zdaj pa vi pejte do potrošnikov, poprašte, ali ste pripravljeni za avtomobil plačati, ne vem, 200 evrov več, zato, da bo imel varnostni pas. Tako se potrošnike nobeni vprašajo, to so kar sprejeli predpis. Ja, so sprejela, ne. In potem je bila seveda velika jeza nad avtomobilsko industrijo, da so avtomobili dražji. Ampak vse to je bila posledica predpisa, ki je omejeval svobodo. Politične odločitve, ne? Tako, recimo omejeval svobodo z argumentom, da ščiti življenje. Ampak noben pa ni potrošnika vprašal, če je pripravljen za to, da ščiti svoje življenje, se če ti nimaš varnostnega pasu, ti letiš čez šipo, ne? Če je resno trčenje, ni vprašal, ali so pripravljeni plačati več za to, da imajo to zadevo kot varnostno opcijo, ker ni bila opcija, ker je bil zakon, ker je bil predpis. Poglej, govoriš o potrošnik, pa to je še en primer povedal. Ne? Recimo, zakon o dimnikarskih storitvah. Mislim, to je pač, da ti lahko dimnik očisti samo dimnikar z licenca, kot da lesnik dimnika ne bi znal očistiti, kot da bo lesnik za nalašč pustil dimnik nekako umazan, da mu bo zgorela hiša. Vsak dober lesnik bo poskrbel, da bo dimnik varen bil. Ja, mislim, da moramo ločiti, se pravi, normiranost, ki je posledica ali pa katere namen je, da ima neke pozitivne rezultate, da varuje življenje in tako naprej. Neke normiranosti, katere, ko bi rekel, končni cilj je, da pokasira čim več. Ne? Se pravi, že zdavnaj je dokazano, da vkolikor so prometne kazni nižje, ljudje ne divjajo, ker si privoščijo tistih 10 km na uro več, potešijo svojo svobodo, recimo temu, ne? Ampak ne bojo šli pa 180. Ampak če pa ti, recimo, da si na minimalni plači, pa greš 60-65 v naselju, moraš plačati polovico te plače za realno bagatelen prekršek, to je pa potem hudo. In isto je s tem dimnikarjem in isto je z, ne vem, recimo, ko imajo ljudje greznice, seveda ti je v interesu, da ti ne smrdi, v interesu ti je, da imaš prazno greznico na vsake 3 leta, ampak ti ne smeš prazniti tega, ti ne smeš sam zmeriti količine, to je zdaj pri teh čistilnih napravah novih, mora prijeti posebna firma, ki zmeri nivo, ne vem, kislosti, bazičnosti seveda, in tako naprej. Seveda, ker ti ne znaš, ne, tega, ne? Plačaš ti, je pa predpis. To in to se mora zgoditi na toliko in toliko, reče država, plačaj pa ti. To je seveda potem paradavek, če ti država ukaže, da nekaj moraš narediti, moraš pa to plačati. Poglej, dejva se pogledati še malo, govorila so sva o slovenski zakonodaji, pa še malo na Evropsko unijo, Slovenija je vendarle članica Evropske unije, pa poglej, samo v Evropski uniji v povprečju na leto sprejmejo 80 direktiv, 1200 uredb in 700 odločb. Vse to morajo države članice potem nekako
večino tega implementirati v svoje zakonodaje. Enkrat je bil gost v oddaji tudi Kit Myers, ekonomist iz Londona. On je rekel, da se je Anglija, odkar je šla ven iz Evropske unije, znebila do zdaj 6000 regulativ samo iz Brusla. Sam pa veš, kakšne neumnosti Bruselj počne, od tega, kako mora biti ukrivljene kumare, do tega, kako močni so lahko sesavci, do tega, kakšne žarnice imaš ti lahko v svojem lastnem stanovanju. Ja, regulativa je pač posledica birokracije. Vse to je, birokracija je posledica moderne države, to je dejstvo, ko so začeli, se pravi, ni mogel vsak lokalni lord več tistih kregov med ljudmi reševati na neki lokalni ravni, ampak ko je to ratalo, ko so ratale milijonske države in v 19. stoletju, ko se je začela razvijati nacionalna država, je bil smisel birokracije, da vodi to zapleteno mrežo odnosov v, ne vem, večnacionalni, večmilijonski državi, kot na Avstro-Ogrska recimo, ali pa Avstrijski imperij. Ne? Evropska unija pa ni to. Evropska unija je pa skupek suverenih držav članic, ki imajo svoje zakonodaje in kot taka ne bi smela posegati nikamor drugam kot tja, kjer je bilo njeno mesto. Finance, trgovina, konec. Konec, amen, amen. Tle nima in to, kar se grejo zdaj v Evropi s to birokracijo, ki je sama sebi namen, bodmo iskreni, birokracija sprejema zakone, ki dajejo birokraciji več dela, zato da povečuje birokracijo. Se pravi, to je neumnost, ki seveda pa služi ogromnemu birokratskemu aparatu, ki ga mi vsi skupaj plačujemo. In če so včasih govorili, ne vem, o delavskem sloju, pa o kmečkem sloju, lahko danes govorimo o birokratskem sloju, ki se veča. Zdaj se pa pogleva, kaj ima na to temo zapovedati najin današnji gost. To je velik ljubitelj svobode, neuničljivi Vili Kovačič, ki bo o regulaciji normativih govoril iz svojih izkušenj. Vprašanje se glasi, prenormirana ali podnormirana država. Na to lahko odgovorim na oba načina. Podnormirana, bom začel kar z enim primerom podnormiranosti, to pa je sovražni govor. Absolutno, ki je danes pravzaprav čista samovolja. Lahko se kdorkoli, ki je na visokem položaju, to zmisli in postane to delikt. Gre za primer Romana Vodeba, za žalitev, kao na rekovaju, Urška Kloakočar Zupančič, ko je od policije prejel prožnico za plačilo kazni. Plačilni nalog za domnevni delikt. Znemirjenje javnega reda in miru menda. V kakšnem svetu torej živimo? V svetu čiste samovolje. Drugi primer. Podnormiranosti. Ustavni sodniki se ne morejo odpoklicati ali klicati na odgovornost. Postopka o njihovi razrešitvi sploh nimamo. Obenem pa odločajo tako, da zavržejo stvari, ki so očitno ustavna materija. Moj primer. Mojo ustavno pritožbo proti kontradiktornosti člena ustave 3. in 44. člena ustave je ustavno sodišče zavrnilo z argumentom, da ni pristojno odločati o kontradiktornosti ustavnih členov. Halo, se sprašujem, kdo pa je potem pristojen v tej državi? Menda Urška Kloakočar Zupančič. Mende nismo tako daleč prišli. Sprašujem se, kdaj se bo to spremenilo. Vse skozi sem se zauzemal za javnost sojenja. Javnost sojenja sploh ni normirana. Ni normirana, čeprav bi se lahko zlahka izvajala. V tej tehnološki eri, kjer je sojenje nadaljavo mala malica. Nekoč ni bilo to možno, zdaj pa je. In moja polemika na to temo je sicer bila spočeta, potem je pa kar nenadoma utihnila. Bil sem tudi
oziroma sem še pritožnik, pobudnik za prepoved neustavne prakse parlamentarnih političnih strank SD in Levice. In dve sodnici sta celo v sodbo napisali, kako si drznem kaj takega sploh, na čemer takega sploh pritoževati. Usoda mojih pritožb na upravnem sodišču in ustavnem sodišču proti izidu lokalnih volitev v mestno občino Ljubljana in izvolitvi župana Jankoviča zaradi ukradenih lokalnih volitev 2018, pa je posebna zgodba, ki se tiče tudi ustavnega sodišča. Temu bi lahko težko rekli normiranost ali podnormiranost, ampak samovolja na tretje potenco. Moja generalna ocena je, da gre za samopostrežno sodstvo. Ne za pravosodje, ampak za samopostrežno sodstvo. Od primera do primera, kolikor bojo politične, predvsem politične okoliščine, to narekovale. Na ustavnem sodišču govorijo o številnih zaostankih, rešitev pa ni težka. Če bojo sodili pošteno, bojo odločitve kmalu. Če pa hočejo zakrivati svoje napake, pa seveda do odločitev ne more priti. Delavec v proizvodnji ima veliko odgovornost, če stori napako. Sodniki za namerne napake ne odgovarjajo. Nikdar, nikomu in ničesar. Kaj šele, da bi materialno odgovarjali. Na koncu še vprašanje, kako splezati iz te pravosodne kloake. Sodstvo mora najprej doživeti čiščenje. Najprej tistih sodnikov in tožilcev, ki nimajo državnega pravosodnega izpita. Mnogo jih je in mnogo bi jih odpadlo. Prejšnja vlada je izvajala projekt debirokratizacije, ki ga je vodil Ivan Simič in se je zelo strinjal s pravico pristojnosti prisotnosti javnosti na sodnih obravnavah, tudi nadaljavo. Zdaj o tem niti govoriti ne upamo, oziroma nihče tega ne jemlja v obzir. Tudi moj primer, prasica na vrhovnem sodišču, še ni rešen zato, ker si ustavni sodniki ne upajo obsoditi Branka Masleše in je zato že leta in leta ta zadeva v hladilniku. Na željo in pritiske tistih, ki imajo polna usta vladavine prava. Za konec naj še povem nekaj o naslovu te oddaje. Kavarna Hajek. Friedrich August Hajek, po katerem nose ime ta oddaja, je napisal odlično knjigo z naslovom Usodna domišljavost. Upam, da jo preberete UKZ, Urška Klokočar Zupančič in predsednik vlade Robert Golob. Mislim, da gospodu Viliju Kovačiču ni kaj dodati. Zdaj pa si pogleva še področje regulacije, ki mene osebno skrbi, kaj se bo zgodilo. To je namreč področje govora, svobode govora. Ta vlada, še posebej ta vlada, ga skuša na vse načine regulirati. Seveda, pač diktature regulirajo govor, to je dejstvo. Vsak je bral... Prvo, na kar se spravlja. Tu vsak je bral roman zavednega socialista, ki je potem se spreobrnil, ne, gospoda Orwella, točno ve, da je govor jedro vsake civilizacije in jedro svobodne civilizacije. In če mi hočemo ohraniti civilizacijo, ki je zrasla na svobodi, na izmenjavi dobrin, svobodni izmenjavi dobrin na, se pravi, kontraktih med ljudmi in na svobodi, osebni svobodi, moramo nujno zaščititi svobodo govora. Ker mi preko govora izražamo svoje prepričanje, izražamo svoje misli, svojo duhovnost, izražamo svoj jaz. Se pravi, če nam je prepovedano govoriti, smo mi prepovedani. In hkrati soočamo naša stališča za drugimi in seveda Potem najdemo najboljšo rešitev. Seveda, to je osnovno. A ne? In v tej
v tej izmenjavi moramo biti prizadeti, ker če nismo prizadeti, živimo v enoumju. No pa poglejva zdaj ta zadnje primere, ki se vrstijo za neverjetno hitrost. Prvi primer je primer Romana Vodeba, ki je domnevno užalil Urško Klakočar Zupančič. To je katastrofa. To je travestija. To je zloraba pravne države. Po mojem osebnem mnenju, nisem sodnik, nisem pravnik, ampak imamo kazenski zakonik. 158. člen kazenskega zakonika je člen, ki določa kaznivo dejanje razžalitve. To je gospa doživela. Bodmo iskreni. Ampak lahko bi šla tudi v civilno tožbo. Bi morala iti. In po tem zakonu bi ona lahko rekla, da se je počutila razžaljeno. Javno. Ne? Ampak v tem tretjem odstavku tega člena piše, ne kaznuje se, kdor se o kom žaljivo izrazi v resni kritiki. In to je bila resna kritika, ki jo je podal Roman Vodeb. On je bil pa kaznovan po 6. členu zakona o javnem redu in miru, ki govori, prosim, o nasilnem in drznem vedenju. In določa, da lahko nekoga kaznuje z globo ne vem koliko evrov, mislim, da je še v tolarjih, če se izraža na žaljiv način. Ampak ta člen velja za izmenjavo v živo. Ta člen velja, ko se midva na ulici srečava in mi ti rečeš nekaj grdega in jaz rečem nekaj grdega in govoril, se stepeva. On je pa prek televizije. Prek televizije. Pazi, in ta šesti člen. Aleksander, pazi, kaj govoriš, da ne bo izslušano. In ta šesti člen ne določa, nima določila, da kdor stori to, ta prekršek na javnih občilih. Tararara. Se pravi, ni mišljen za radio, za medije in tako naprej. Mišljen je za izmenjavo v živo. In to je čista zloraba, ki jo bo seveda gospod Vodeb dobil. Pa še dva primera, oziroma to je pravzaprav en primer. Prvi je pogrom zoper gospoda Janšo, ki smo učitelj, da spodbuja nasilje, ko je uporabil izraz nova državljanska vojna. Janez Janša je že večkrat uporabil izraz nova državljanska vojna, ampak v smislu, da če boste delali to in to, lahko pride do nove državljanske vojne. Ne? To je neke vrste svarilo. Hoj, ustavite se, premislite, nehajte to delati. Tukaj v tej državi živimo različni ljudje z različnimi pogledi, ne delati tega, ker boste en del prebivalstva prignali do roba. Na robu pa vemo, kaj se zgodi. Jaz mislim, ne? Da je že precej na robu. Ja, ampak 297. člen kazenskega zakonika govori o javnem spodbujanju sovraštva, nasilja in nestrpnosti, ki se zlorablja, to je famozni člen sovražnega govora, ki ne obstaja v nobenem pravnem aktu. Če smo iskreni, sovražni govor ne obstaja. Ne obstaja. To je jezikovna izmišljotina progresivnih. Tako. Totalitarni. Tipičen vaukizem, politična korektnost, kar koli pa no, in kaj je pa v tem členu, kaj je ključno pri tem členu in kako ga tudi sodišča tolmačijo? Če je uresničljiva neposredna posledica zaradi besed. Konec. Konec z Janšo, konec z vsemi, ki so karkoli kdaj napisali, ne velja za njih. Velja pa recimo, kar bi se pa to lahko kdaj, ko je pa nek reper se povzpel na odr in rekel, gremo se mi malo sprehajati po Ljubljani, potem je pa tista množica dejansko napadla avto veleposlanika tuje države, ki je prišel v državo. Se pravi, njegov poziv se je pa izrazil v neposrednem nasilju, ampak tam In hkrati so bile takrat zablokirane ceste in ko so ljudje, tisti protestniki hodili, so prevračali smetnjake in povzročali nered. Zdaj se pa greva še k primeru gospoda Tomaža Štiha, ki je na družbenih omrežjih znan kot libertarec. Ga bom kar citiral, na kjer njegov citat so se spravili. Takole je on zapisal. Nič ni narobe, če se oborožite in se nič ne zgodi. Vse je narobe, če se ne oborožite in se kaj zgodi. Kaj je s tem narobe? Nič. Jaz ne vidim, da bi bilo s tem karkoli narobe, ker on ni nikjer zapisal, da naj bi si oni orožje nabavili nelegalno. Danes si ga lahko vsakdo povsem legalno nabav orožje, če izpolnjuje določene pogoje. Poziv k samoobrambi ni poziv k nasilju. Dajmo to takoj razčistiti enkrat za zmeraj. Enake težave je imel Boris Tomašič pred kakšnim letom dni, ko je v oddaji v živo izrekel, da ga skrbi
da bodo ljudje, ki so prišli s krvjo na oblast, samo tako z oblasti tudi šli. Da ga skrbi. In so rekli poziva k nasilju. Janša je rekel, skrbi me, da bo državljanska vojna, če ne nehate. Poziv k nasilju. Tomaž Štih je rekel, oborožite se, ker pri tej nori oblasti ne veste, kaj sledi. A vas bojo prišli srednoči iskati, brez dokumentov vas odvlekli, ne veste. Oborožite se, če ste oboroženi, pa se ne zgodi nič, je vse v redu. Če niste oboroženi, potem pa zna biti, da boste ogroženi. In s tem ni nič narobe. No? Ampak dajmo še enkrat, samo za konec, pogledati, kaj je pa na drugi strani te premice. Na drugi strani je pa ubijanšo, pozivanje k nasilnim demonstracijam, pozivanje k tem, da se udreva državni zbor in zmeče, kurjenje lutk z obrazi politikov, obiskovanje svetnikov mariborskih, na njihovih domovih, trkanje sredi noči, zunaj ljudje, ki niso vedeli, a ga bojo ubila, mu bojo hišo zažgal, no, to je pa nasilje. Pljuvanje poslancev. To je pa nasilje. Besede niso nasilje, v kolikor ni neposreden poziv k dejanju. Aleksander, to ni bilo nič. Aleksander, zdaj pa povsem za konec, kam pluje Slovenija na področju svobode govora in svobode nasploh pod vladavino Roberta Goloba? Ja, v totalitarizem, a ne. Problem je samo v tem, da za Roberta Goloba je problem. Ker smo mi relativno svobodna družba v glavi. No. Slovenci smo tako preživeli nekaj diktatur od srbske do avstrijske do, bom rekel, komunistične in pa časa med okupacijo. Tako da Slovenci smo narod, ki bo tudi enega Roberta Goloba preživel, tukaj ni problem. Kam pa plujemo? Plujemo pa tja, kamor vsaka leva vlada pluje, ko se izkaže za nesposobno reševati realne stiske ljudi. V cenzuro, na Siolu so že zaklenili komentarje včeraj, ne? Ja. Plujemo, preganja se ljudi, ki drugače mislijo, spletno policijo imamo praktično vzpostavljeno na eni od fakultet. Ja. Na fakultete za družbene vede, če smo konkretnije. Če smo natančni. Sedaj bojo pa pod vplivom tega, kar so sami povzročili, ker to je tipična socialistična. Ne? Narediš nekaj slabega in potem odzive na nekaj slabega izkoristiš, da rečeš, a jih vidite? Oni so, ne? No in potem bojo odzive uporabili za to, da bojo rekli, zdaj pa takole, najprej športnim strelcem poberemo orožje, potem poberemo orožje lovcem in tako naprej. In ja, jaz mislim, da nas to pelje v nek poskus. Bodimo iskreni. Robert Golob ni maršal Tito. Robert Golob ni Luka Dončić slovenske politike. Robert Golob je pač nek direktor neke državne firme. Rečva te stvari, kot se reče. Drsimo v totalitarizem. Jaz mislim, da v glavah vladajočih smo že tam. Smo že tam. Aleksander, najin čas se je iztekel. Ja. Najlepša hvala, ker si bil gost v oddaji Večer v kavarni Hajek. Hvala za povabilo. Hvala tudi vam, dragi gledalci in drage gledalke, da ste bili nocoj z nami v oddaji Večer v kavarni Hajek. Za konec pa še misel ene najboljših novinar 20. stoletja, žal že pokojne Orjane Fallaci, ki je rekla, kdor ljubi življenje, vedno stoji s puško pri oknu, da ga brani. Ne pozabite tega in lahko noč.